solidarnosti, pomoči sočloveku. Spoznavamo pomen sobivanja, ranljivosti, a tudi vzdržljivosti. Preživeli smo. Je zapisala Marija Leskovec v Ledeni apokalipsi, ki je bila objavljena v knjigi Žled. Žled v februarju 2014 je odzval močan odziv v družbi in posameznikih. Sama sem se v torkovem popoldnevu našla v razmišljanju in čudenju, kako je nekje vse mirno in sproščeno. Ni bilo elektrike, signala za mobitel. Sosedi smo popoldan preživeli zunaj na snegu in se pogovarjali. Z internetom smo postali globalni. Nemalokrat se celo zgodi, da bolj natančno vemo, kaj se dogaja na drugem koncu sveta kot pri sosedu. Zdi se mi, da tehnologija kljub vsem svojim možnostim le ne zbližuje tako zelo, kot bi si včasih radi predstavljali in želeli. Spoštovane in spoštovani, dober večer in lepo pozdravljeni v Cankarjevi knjižnici Vrhnika. Projekt predstavitve krajevnih skupnosti v naši knjižnici je namenjen tudi temu, da spoznamo bližne in malo manj bližne sosede. Pestro dogajanje v našem lokalnem okolju. Da spoznamo ali le osvežimo in se navdušimo nad turističnimi in kulturnimi znamenitostmi, nad dosežki posameznikov, ki jih v našem lokalnem okolju ni malo. Krajevna skupnost Podlipa Smrečje je 5. krajevna skupnost, ki se predstavlja v prostorih Cankarjeve knjižnice Vrhnika. Zares me veseli, da ste se v povabilu k sodelovanju odzvali tudi moji sokrajani. Besedo predajam Sonji Malovrh, ki nas bo popeljala v Podlipsko dolino. Vsem pa želim prijeten večer. Hvala lepa za besedo. Spoštovani, tukaj v Cankarjevi knjižnici Vrhnika smo se zbrali, da vam predstavimo našo krajevno skupnost. Med nami lepo pozdravljam predstavnike sosednjih krajevnih skupnosti in vse vas, ki ste nocoj z nami. Na samem začetku se nam bo s pesmijo Kletlerček in pesmijo Zvonček predstavil otroški cerkveni pevski zbor iz Podlipe. Zbor sicer poučuje Petra Cankar, danes pa sta zaradi njene zadržanosti na pomoč priskočila Juri in Jošt Cankar. Prosim. Come on.
In medtem, ko bodo najmlajši poslušali pravljice v Cankarjevi hiški, vam bomo tukaj poskušali predstaviti lepote in posebnosti Podlipske doline in Smreškega Trbovlja. Nekaj tega že poznate, nekaj pa boste morda danes slišali prvič. Še prej pa vabim k besedi predsednika krajevne skupnosti Podlipa Smrečje, Boštjana Jurevčiča. Prosim. Spoštovani obiskovalci, dragi krajani Podlipa in Smrečja, lepo pozdravljeni. Veseli me, da ste se v tako lepem številu odzvali vabilu krajevne skupnosti in Cankarjeve knjižnice in se odrežim današnje predstavitve. Vse to kaže na našo povezanost in tudi ljubezen do domovine. Naša skupnost šteje preko 730 prebivalcev in je sestavljena iz dveh vasi, Podlipe in Smrečja. Geografsko sta ti dve vasi zelo različne. V vseh drugih pogledih pa sta nerazdružljivo povezani. Podlipa in Smrečje sestavljata krajevno skupnost, ki je po našem mnenju najprijetnejša in najlepša krajevna skupnost v občini Vrhnike. Imamo veliko pridnih obrtnikov, zagrizenih kmetovalcev, dobre gostince in nadobudno in izobraženo mladino. Živimo v slogi in prijateljstvu, brez sovraštva in nestrpnosti. In na to smo lahko upravičeno zelo ponosni. Več o naši skupnosti, o naših ljudeh in o naši preteklosti pa vam bo povedala gospa Sonja Malovar, odlična poznavalka kulturne dediščine na Podlipskem. Želim vam prijeten večer. Hvala predsedniku. Sedaj pa nakratko o zgodovini in kulturni dediščini na Podlipskem. Nedaleč stran od Vrhnike se v smeri proti Žerem odpira zelena dolina, ki je bila naseljena že v prazgodovini. Rimljani, ki so se naseljevali ob plovni Ljubljanici, so izpodrivali staroselce, kateri so se umikali na obrobje stranskih dolin. Tako je v Brevnici na koncu doline, katero obkrožajo brežine temnih gozdov, nastala tudi vas Podlipa. Prvič je bila Podlipa pisno omenjena leta 1265 v protokolu Kartuzije Bistra, katere zemljiška last je bila. Prav v lanskem letu je poteklo 750 let prve pisne omembe, za kar smo v kraju pripravili slovesnost s kulturnim programom in razstavo kulturne dediščine na Podlipskem. Skozi ves srednji vek so prebivalci Podlipe zvesto služili svojim gospodarjem in kljub težkim življenjskim razmeram skrbeli za svojo cerkev, ki je postavljena na gričku sredi vasi. Ob njej je že nekoč stala mogočna lipa, po kateri je vas dobila ime. Cerkev, ki je posvečena svetemu Brikciju, je bila prvič omenjena v seznamu cerkvenih dragocenosti leta 1526, verjetno pa je bila zgrajena že dosti prej. Prvotno je bila majhna gotska podružnica, skozi poznejša obdobja pa so jo večkrat spreminjali in popravljali in jo v prvi polovici 19. stoletja prezidali v današnjo podobo. Jedro Podlipe krasijo tudi 3 procesijske kapelice, ki so razporejene okrog griča in tvorijo celoto s parno cerkvijo. Grajene so bile sredi 19. stoletja. 4. kapelica je bila leta 1952 porušena, uradno zaradi razširitve ceste. Ljudski glas pa pripoveduje, da je bila odstranjena zaradi političnih razlogov. Med drugo svetovno vojno je Podlipa doživljala hude čase. Leta 1942 je bila vas delno požgana in takrat je zgorelo več domačin. Podobno usodo
prenova cerkve je doživljala tudi celotna Podlipa. V času arhitekturnih vplivov se je dopolnjevala vse do današnje podobe. Danes se Podlipa ponaša s sodobnimi, lepo urejenimi hišami. O njeni davni preteklosti pa še pričajo stavbe z nekaterimi ohranjenimi deli, med katerimi je zaznati največ elementov cerkljanske arhitekture. Pravi biser in okras Podlipske doline pa je Matečkova Brunarica. Grajena je bila okrog leta 1780 in kasneje dozidana s prizidki. Zaradi ohranjene notranje in zunanje arhitekture je evidentirana kot nepremičnina kulturne dediščine. V preteklem času so bile v tem kraju različne obrti. Med njimi kovači, sodari, kolari, tkalci platna, mlinari in žage. Teh je bilo v zadnjih 200 letih preko 20. Skozi Podlipo so furmani iz Zale vozarili hlodovino. Prav zanje je znano, da so se radi ustavljali v gostilni Jurca pri Vrtnerju, se tam odpočili in najedli, hlapci pa so poskrbeli tudi za utrujene konje. Pravijo, da je v gostilni pri Vrtnerju imel svoj kot tudi Ivan Cankar. Sedaj se posodobljena gostilna Jurca lahko pohvali že 100-letno tradicijo. V njej se ne ustavljajo več furmani, pač pa mnogi pohodniki, izletniki in tisti, ki radi posežejo po dobri domači hrani. Goste privlači tudi njihova vrtljiva miza, ki se zavrti s polaganjem dlani na pokrov mize, kar je posebnost daleč naokoli. Z njihovega vrta se odpira prelep pogled na vrteče se mlinsko kolo Kovtrovega mlina. Postavljen je bil ob koncu 18. stoletja. Med kamni so se drobila zrne pšenice, ovsa, ječmena, v stopah pa proso in ječmen. V mlin so žita prinašali iz okoliških krajev. Med svojim delovanjem je mlin dvakrat pogorel. Okrog leta 1980 pa so z mletjem prenehali. Kasneje, leta 1996, so ga v okviru programa Crkva ponovno obnovili z namenom ohranjanja kulturne dediščine in kot tak ostaja še danes. Tako, toliko na kratko o zgodovini in kulturni dediščini na Podlipskem. Sedaj pa prosim Petro Malovašič. Petra, prosim. Na klavirju se nam bo predstavila kot učenka 4. letnika glasbene šole. Prihaja iz Podlipe. Zaigrala nam bo skladbo Etide v D-duru. Njena mentorica je Olga Zalokar. Petra, izvoli.
Sedaj pa nekaj o naravnih znamenitostih. Že prav na začetku vstopa v Podlipsko dolino se nahaja Pajsarjeva jama. Jama je horizontalna, dolga 555 metrov in globoka 20 metrov. Skozi njo teče potok. Stene jame imajo izrazito prevleko jamskega srebra. Ob osvetlitvi se odsevajo te stene srebrno ali zlato. Posebnost jame pa je v tem, da je v njej edino znano nahajališče v Sloveniji, kjer se zadržujeta edinstveni sladkovodni postranici. Ena je velika le 5 mm, brez očesa in telo je brez barve. Druga je še manjša, velika le 2 mm, mlečne barve in prav tako brez očesa. Torej, čeprav komaj opazni, ampak vendar živita le pri nas na Podlipskem. Le malo naprej, z leve strani ceste, v smeri proti Žerem, se odcepimo proti Soteski, kjer se izpod Raztok belo peni in bobni potok Pečnikarica. Ta se zliva na ravnico in naprej v Podlipščico. Na svoji strmi poti med skalami se v belih slepovih preliva čez predise in zaustavlja v globinah med skalami poraščenimi z mahom. Iz brežin štrlijo mogočni osamelci sivih skal. Podrta drevesa in spolska tla otežujejo dostop. V poletnem času preži iz predisnih skal še dodatna nevarnost. Na njih se grejejo strupenjače, ki nase opozarjajo žvižgi. Podoba te divje Soteske ustvarja vtis, da tukaj kraljuje divjina, ki že stoletja ne spreminja podobe. In verjemite, tudi to je izvirno. Vendar opozarjam, naj se na to pot podajo le tisti najbolj previdni. Na pobočju strmega hriba, visoko nad Celarjevo domačijo v Smrečju, se na nadmorski višini dobrih 570 metrov nahaja opuščen rudnik, v katerem so v 19. stoletju kopali železovo rudo. Izkopano rudo so s konji tovorili v globočnikov plavš v železnike. Vendar so ga kmalu opustili, ker je bil donos rude premajhen. V rudniku je bilo vsaj 5 rovov, ohranjen pa je le eden, v dolžini 38 metrov. V njem so med vojno v letih 1941 in 1942 našli zavetišče vrhniški partizani, na kar opominja postavljen pomnik, ki je v neposredni bližini vhoda. Rudnik pa ni odprt za oglede. Smreške brežine gozdov, predvsem okoli Samije, pa prekriva dišeča roža, Glagajev gorčin, ali kraljevska roža slovenske cvetane, kot so jo poimenovali botaniki. Odkrita je bila leta 1837 na Pokograjski gori, ko je neki kmet prinesel grofu Glagaju, ki je imel sloves botanika. Zacveti spomladi, najlepše v času, ko se v brazde polaga prvi krompir. Takrat rastišča preplavijo opojne dišave. Zaščitena je bila skupaj s Planiko leta 1898 in tedaj je postala tudi simbol naravovarstvenih prizadevanj. Le malo naprej, proti Smrečju, so previsne kamnite pečine, imenovane Struge, ki so vidne že iz Podlipske doline. Na tem delu se že leta zadržujejo gamsi. Poznane pa so tudi zaradi zgodbe, ki pripoveduje,
da se je pod temi pečinami sredi 19. stoletja zadrževal neki prišlek, ki si je pod skalami postavil kovačnico, v kateri je ponarejal takratne avstro-ogrske kovance. Čez dan je koval, zvečer pa hodil nekoliko višje v tako imenovano plašurnico, v vrhnji del Smrečja, kjer se je dalo za denar kupiti pijačo in ljubezen. Nekega dne so ga v Rožniki zasačili in zaprli. Pravijo, da se je v zaporu tudi končala njegova življenjska pot. Čisto blizu Strug pa stoji Marijina kapelica. To so v leto 1931 postavili smreški fantje. Med prvo svetovno vojno so avstro-ogrski vojaki iz smreške cerkve odpeljali zvonove, da bi jih predelali v topovske krogle. Ker je domačinom uspelo pridobiti zvonove nazaj, so v zahvalo postavili velike mlanje. Izkupiček od prodaje tega lesa pa porabili za gradnjo kapelice. In že smo na vrhu Smrečja, pri cerkvi romanskega izvora, ki je bila zgrajena vsaj v 13. stoletju na mestu, kjer je nekoč že stala majhna kapela z Marijino podobo. Predvideva se, da je bila okrog leta 1600 bistveno prenovljena, leta 1769 pa dobila sedanjo določno podobo. Cerkev je posvečena Mariji Vnebovzeti in prvič omenjena v seznamu cerkvenih dragostenosti leta 1526. Ob obzidju jo krasi mogočna lipa, ki je dendrološki naravni spomenik. Tik pod njo se nahaja ena najstarejših kapelic. Ta je bila leta 2012 zidarsko in restauratorsko obnovljena. Datira v 19. stoletje, kar dokazuje freska z izpisano letnico 1868. Centralni prizor prikazuje Marijino vnebovzetje z angeli. Njeno posebnost je v tem, da je postavljena na vodni izvir, iz katerega so si nekoč Romani zajemali vodo in si tešili žejo. Danes za te usluge skrbi gostilna Hribernik. Ta popotnikom in drugim gostom poleg pijače nudi dobro domačo hrano. Sedaj pa prosim Erika Slabe, 12-letnega učenca na glasbeni šoli Vrhnika, ki že 5. leto vadi kitaro, da nam zaigra skladbo Tango and Herbe. Poučuje ga Amel Ramič. Erik, prosim.
Naša krajevna skupnost je prepoznavna v literaturi. V domači Podlipi so našli navdih za ustvarjanje pisateljica in pesnica Marija Brenčič-Jelen, ki se je rodila leta 1919. Napisala je več pesmi in jih izdala v zbirki Spev Tihe doline, kar je bilo njeno pomembnejše delo. In še več drugih knjižnih del, kot so Vzdih Svetne Dobrave, 7 ključavnic, Vrisk jasne planine. Poslovila se je v letu 2000 v kraju Arnače. V Podlipi je svojo zrelo življenja preživljala znana slovenska kleklerica in pesnica Julka Fortuna. Svoje čipkarsko znanje je širila širom po Sloveniji, kjer je organizirala tudi številne tečaje, na katerih se je izobrazilo preko 200 klekleric. Izdala je tudi pesniško zbirko Iz srca do srca, v kateri je natisnjenih 58 njenih pesmi. Veliko od njih s kleklersko vsebino, nekatere pa so posvečene njenemu rojstnemu kraju pod Blegošem in Podlipi. Konec januarja smo ob 100-letnem jubileju njenega rojstva v domači Podlipi priredili spominsko slovesnost, na kateri smo podelili poslovno priznanje. Literarno zvrst umetnosti pa gojijo tudi naši mlajši krajani. Jože Brenčič, Rozi Saje in Marija Malovrh. Ta se poleg pisane besede uveljavlja še kot slikarka akvarelnih motivov. Legende našega kraja pa ostaja vsestranski slovenski umetnik Ivan Malavašič. Rodil se je leta 1927 v Rovtah, sedaj živi v Podlipi. Napisal je okrog 120 romanov in povesti, 130 črtic in 1800 pesmi. Rad slika, je organist, zborovodja cerkvenega pevskega zbora, pritrkovalec in še kaj. Kljub visokim letom še vedno žareva vero v lepši jutri in ljubezen do slovenske besede. V delih pogosto opisuje njemu drago, prelepo domačo Podlipsko dolino. Pa prisluhnimo, kako je v njej zapisal v pesmi Podlipi. Mateja Gabršek, prosim. Ivan Malavašič, Podlipi. Tam med hribi in gozdovi vsa v zelenju se blesti in ko sonce jo obsveti, kakor biser zažari. Trpljenja mnoga je prestala, a ostala je iz ruševin. Vsa lepa in še bolj cvetoča, ponos slovenskih je dolin. Obnovil jo je rod ponosni, rod, ki poraza ne pozna, ki sveti brikci ga varuje, Podlipščica pozdrav šulja. Naj vlada sloga v tej vasici, da miren bo naš skupni dom. Ljubezen tukaj naj kraljuje, da med srečnimi tu srečen bom. Hvala lepa. V naši krajevni skupnosti pa je dejavnih tudi več društev. Prostovoljno gasilsko društvo Podlipa Smrečja že več desetletij skrbi za izvajanje preventivnih nalog, tako pred požari kot drugimi nesrečami. Usposablja mlade prostovoljne gasilce, opravlja razne humanitarne naloge, rešuje in pomaga pri požarih in drugih nesrečah. Pod okriljem kulturno-umetniškega društva Podlipa Smrečje deluje več sekcij, kot so Mešani cerkveni pevski zbor, Otroški cerkveni pevski zbor, Sekstet Odojka, Gledališka skupina in sekcija za ohranjanje kulturne dediščine.
Vsaka sekcija deluje na svojem področju. Tako oba pevska zbora redno sodelujeta pri Sveti maši v Podlipi, obenem pa prirejata samostojne koncerte. Sekstet Odojka prireja koncerte po Sloveniji. Gledališka skupina pripravi vsako leto predstavo, s katero gostuje po krajih naše občine, sekcija za ohranjevanje kulturne dediščine pa s prireditvami poskrbi za ohranitev ljudskih običajev, miklavževanja, pustovanja in prireja razne razstave. Športno društvo Podlipa Smrečje deluje že 30 let. Osnovni namen je povezovanje in organiziranje športnih prireditev. Za letošnje leto so si zastavili organizacija 2 pohodov, ki naj bi postala tradicionalna vsako leto. Pohod po krožni romarski poti v Smrečje, ki bo 1. maja, in pohod po obronkih Podlipske doline, ki bo 1. oktobra ali vsako prvo soboto v oktobru. V septembru bodo izvedli tradicionalni vrtnarjev tek, v juniju pa načrtujejo veselico, katere izkupiček bo namenjen za ureditev otroškega igrišča in nakup igral. Lepoto naši pokrajini dajo tudi zeleni pašniki, na katerih se pase številna drobnica. V Podlipi ima sedež Društvo rejcev drobnice Notranjske, ki združuje rejce iz občin Vrhnika, Logatec, Horjul, Dobrova in Polhograd. Njihova glavna dejavnost je vzreja drobnice za namen pridelave hrane, tako mleka kot mesa in drugih produktov. Več o tem pa nam bo povedal predsednik društva Janez Fortuna. Prosim. Društvo rejcev drobnice Notranjske je bilo ustanovljeno leta 1998 z namenom, da združi rejce ovc in koz iz tega dela Slovenije. Sedež društva je v Podlipi 36. To je dobro poznana stara šola. Sam namen društva je povezovanje in izobraževanje, druženje in izmenjava izkušenj pri reji drobnice. Tako povezani lahko ponujemo kvalitetne izdelke iz mesa in mleka našim kupcem. V društvu je 34 članov. Zelo pohvalno je to, da vsako leto pridobimo nekaj novih, predvsem mlajših članov, kar pomeni, da je tudi pri mladih interes reje drobnice. Društvo deluje preko Zveze rejcev drobnice. Tako lahko sodelujemo na raznih razstavah, tekmovanjih. Pred nekaj leti smo organizirali zelo uspešno tekmovanje striženje ovc in razstavo drobnice v Rezorski dolini, katera je bila zelo dobro obiskana. Predstavljamo se tudi z raznimi degustacijami na Konavskih dnevih. V okviru društva organiziramo za naše člane razne delavnice, strokovne ekskurzije, izobraževanje z področja reje drobnice. Naši člani redijo predvsem jezersko-solčavske in romanovske pasme ter teksel pasme ovc, katera je izrazito mesna pasma. Kozirejci pa redimo bursko mesno pasmo ter srnasto in sansko mlečno pasmo. Omeniti moram pri tem še volno, po kateri je zadnje čase veliko povpraševanje. Saj se lahko uporablja za polstenje, filcenje ali predenje. Volna je postala tudi odlično sredstvo pri predelavi vrtnin kot zastirka, lahko je tudi v poplemu, ker dobro vzdržuje toploto in vlago v zemlji,
kasneje pa pri razkrajanju je hrana za mikroorganizme in posledično za rastline oziroma vrtnine. Svojim morjem pa odganja tudi vodohrano. Drobnica kot taka je zelo primerna za pašo na našem področju, ker so strmi ter ponekod tudi zaraščeni pašniki, saj so živali po konstrukciji veliko lažje od goveda, zato ne povzročajo erozije. Grmovje pa je njim najljubša hrana. Tako te naše živali pripomorejo, da je naša pokrajina lepša, manj zaraščena in za nas vsem lepša. Hvala lepa. Na Podlipskem pa že preko 40 let ohranjamo tradicijo polhanja. Na rupah sredi gozda, odkoder se lepo vidi Podlipska dolina, so si domačini, ki imajo radi naravo in življenje v njej, zgradili kočo, v kateri se pogosto družijo. Vsako leto si v času lovne sezone v njej privoščijo daljše bivanje in takrat Pohorija zaživi v vsej svoji pristnosti. Nastavljajo pasti, pobirajo ulovljene bolhe, si dobro kuhajo in obujajo hudodušne zgodbe. Tako, v tako kratkem času vam nismo uspeli povedati prav vsega v našem kraju. Tisti, ki smo doma v Podlipski dolini ali na Smreških brežinah, več ali manj poznamo njene lepote in posebnosti. Tisti, ki pa po teh krajih še niste hodili, ste lepo vabljeni, da nas obiščete. Pridite v to zeleno oazo miru. Po mnenju mnogih je to najlepša krajevna skupnost v vrhniški občini. Sprehodite se po gozdnih in travniških poteh. Prisluhnite petju ptic in žuborenju potokov. In še predno se vrnete domov. Ustavite se v gostišču, pri hriberniku v Smrečju ali pri vrtnarju v Podlipi in si privoščite okus podeželskih jedi. Ob tem pa boste spoznali tudi prijaznost domačinov. Mislim, da je čas, da nam bo zdaj ansambel Javor zaigral nekaj veselega, ker še kar nekaj časa čisto na miru sedite. Torej, ansambel Javor šteje 5 članov, igra in prepeva že 15 let. Sedež ansambla je sicer v Črnem Vrhu nad Idrijo v Podlipi, pa sta doma harmonikaš Primož Merlak in pevec, obenem tudi katarist, Andrej Malavašič. Zaigrali nam bodo 2 skladbi, Slahovo v domači vasici, za katero je besedilo napisal Ivan Malavašič. Tukaj moram povedati, da je bilo to prvo besedilo, ki ga je ansambel Slako glasbil, zapeli pa so fantje s Prahodna. Namreč do tedaj je igral le inštrumentalno glasbo. Drugo pesem, ki jo bodo zaigrali, ima naslov Pod Javorjem. Uglasbil jo je vodja ansambla Blaž Žgavec, Ivan Malavašič pa je napisal besedilo. Prisluhnimo. Prosim. No
Ob koncu se zahvaljujem vsem, ki ste sooblikovali današnjo predstavitev naše krajevne skupnosti Polipa Smrečja in izvajalcev kulturnega programa, v katerem so sodelovali. Otroški cerkveni pevski zbor z Jurijem in Jožkom Cankar, Petra Malavašič, Erik Slabe, Mateja Gabršek in ansambel Javor. Hvala tudi predsedniku krajevne skupnosti Podlipa Smrečja, Boštjanu Jurjevčič in predsedniku društva Recev Drobnice Notranjske Janezu Fortuna. Iskrena hvala pa velja direktorici Cankarjeve knjižnice Vrhnika Sonji Žakelj, ki nam je omogočila predstavitev naše krajevne skupnosti. Pri njenem delu ji še naprej želimo veliko uspeha. Z veseljem pa se bomo tudi v bodoče udeležili tovrstnih srečanj. Sonja, če lahko stopiš korak naprej, poprosim. Upam, da ste v naši krajevni skupnosti izvedeli kaj novega in da smo vas spodbudili, da si naš kraj pobliže ogledate. V predprostoru knjižnice si še vedno lahko ogledate razstavo, prav vsi pa ste vljudno vabljeni na majhno pogostitev. Želim vam prijeten večer in ostanite z nami še naprej. Hvala.